Starija je prazna, karege so same. Som kontent, ki som prvi, je vse samo zame. Lepo je, kada človek zbira, kan se bo vsev. Ma kadar nima izkončakolat, da bo človek ni už to vesev. Som pršu notri in ogledan okuli. Ma zakaj je vse prazno, kje so te druge? Zakaj van jih je dan, jaz nisem še pijan. Som vidu sa, da je kompena nedeja popodan. Ma se vučejo te ure, kadar čakaš kompanijo, ki v večer v nedejo napuni to štarijo. Brez riguarda, brez kulture, brez rišpeta, brez krijance, brez nobene elegance in brez bravure. Ma tabot, nimaš loge nanka, da bi se vsev. Ko prideš narta zadnje, še zadnjo karego, ki je stala tam kantoni, sama, sama, je lih pred nosom, ki vzev. Zato som danas pršu vre popodan. Danas pa bom kojnja vsejno, danas ne bom samo gledal stoje, se bom vsev anka jaz. Bom eno na briško lohitu, ma magari, ko se bo se svet naopak prehitu. Ma kaj bo pa ta drugo nedejo, ki ne bom mogu prič pred čez podan? Ko nazod zamidin eno malo, me bo jušto, koj prvo nedejo to kalo, bom mogu nazod stoje gledat okuli, kako se bo na harte igralo. Ma kadar štariji, kateri ustane, da gre stočič uno, kar mi je od vina ustalo, in o ti tabot narediš dva koraka do tanka, mor se je igralo, te uni pogleda, kod ja sem kebe hnuja, te prime za gut in o ti reče, šta fermo, ta karega je moja! Koliko borbe storita vražnja karega, ma kamor prideš se kašno za njo krega, ma na kurjeri, ma polimediga, ma v štariji, vse posotje v mesta prokleta, borba za se vses. Ma mene nanka ni tak velik problem, ko stojim. Ma tabot pa ne zgledam toliko fin, koj kadar sedim. Kadar človek sedi, tabot ga poslušajo vsi. Ma kadar pa stoji, se polovica besed razgibi in od človek ni več toliko vredon. Eno človek ne more nanka povedat, kaj ga boli, kadar stoji. Zato mi anka medik reče, dajte se eno malo ses. In o tabot mi človek pove vse, anka uno, ki mi ni treba, in o anka uno, kar notri v njemi vre. Daj, kako naj pride človek do svoje karege, da ga bo selin čakala za se vse brez fatige. In o da bo povedal vsem, brez vsake skrbi, kaj ga notri boli. Som se spunil, som v moji štariji vzel so kompanijo, eno smo šli med ljudi. Smo jim povedali za boletine, ki na njih delajo uni, in so rekli, leti nikaj čaka, so nam dali dve karege, tam gore v komuni. Ma, pa ne znam, kako bi se zahvalo za te karege, ki na njih je to ljudstvo dalo, ma dam pa eno za obljubo, ljudje moji zlati, te karege so naše. Ma, anka, ko me sad reto zmrli v pepeo, van obljubim, da te karege na nebo, ma vsaj 4 leta, ni en več vzel. Eno znam, da te karege niso jušto moje, ma je pa ran senako, zato ki oni dva, ki jih bojo greli, nam bojo vse poveli. In bojo vre v komuni zmerili vrutino, da nam ne bo doma treba skrbet za boletino. E tam ne bo trešeta in onanka briškole, tam bojo mogli tudi na moro. Tam bojo mogli staviti več ko enega v zadrego. Jaz pa bom napred, počasi, počasi, se boru v moji štarije, še za kašno. Karego, jaz pa bom napred, počasi, počasi, se boru v moji štarije, še za kašno karego. E ja, je pršu čas, da se vsedem anka jaz. E ja, je pršu čas, da se vsedem anka jaz.